Dobro jutro. Nisem neki ful se naspal, ker sem gledal tekmo, no. Koliko 5 uric imam. Pa danes imam 10 ur hoje, čiste. Bomo videli, kaj bo iz tega. Sem pa dobil prenočišče v Karlovcu, prek couchsurfinga. Tako da končno se izplačal ta couchsurfing. 50 evrov sem dal za njega že septembra. Zdaj se mi je poplačal. Če se to izide, Karlovac, pa v Kladuš, pa Črnomelj. Kva? Če ne, kaj bo. Na tozi spanja. In to moje. Zdaj pa like, oh my god, dude, get some sleep. Oh. Pa nos vam ful zalašen. Poslavljamo se od Mirne. Poslavljamo, ma kdo to mi? Vi in mi, in jaz, in vsi. V Črnomelj moram priti danes. Ful zanimivo ime je Črnomelj. Črnomelj. To bom vprašal, zakaj je to tako. Danes je dolga. 10 ur hoje imam danes. Tako da bomo videli. 40 kilometrov, pa Gorjanci. Oh, fuck. Dobro jutro. Kaj ima? A je tle za Črnomelj? Ha? Za Črnomelj, a je tukaj? Zakaj nobenega odgovora? Ma kva si ti meni rit nastavil, lega? Kako te ni sram? Hej! Kako si ti jezen takoj zgodaj? Lega. Nekaj se tle dogaja, a? Ohoho! Glej ti to! A si na levo nogo vstal? Pizda, falil si drek, bra. Take it easy. Kaj je bilo to zdaj? Konji? Kaj je bilo to? Zakaj? Ko sta vidva skregana, ne se hecat. Ale je unga majstra, kako gleda. Njemu ni nič jasno, zakaj se ta dva kregata. What? Dobro jutro. Zakaj je taka jeza? Kaj se je zgodilo? Kaj ti je naredil? Lej, kako on kuha mulo tam. Dobri ste. Tudi vi vidim, da se ne štekate čist vedno, ne? Nič moram iti. Bilo je lepo z vami malo pokremljati. Lepa pokrajina spet, pizda. Ta Slovenija je res lepa. Danes imam veliko ubadanja s
tem delom sebe, ki je ljubosumen in ki ne more sprejeti, da je nekdo brez njega srečen, vesel. In mi ful prihajajo te, kako bi rekel, razmišljanja o prihodnosti, v kateri Urška že v kratkem ima otroka, družino, koliko bi me to bolelo. In je ful hecno vse skupaj. Kot te neki taki eni neodrasli, tako srame teh misli, ampak pač so tam. Tako pa kako zdaj, tako ful bi me to bolelo. Da bi to bilo zdaj v roku pol leta, tako. Ampak največja fora, da je možnost. Tako velika možnost. In dostikrat sem te zgodb slišal. In pa mi to vse, in zdaj ta del mene, ki me rad trpinči, on to zdaj tako danes predvaja ta film. Jaz pa tle hodam sam fucking ko budala. V nek gozd, prav gozd. Pač, jaz ne vem, če bo to kam me pripeljalo. Je ta gozd. Skozi gozdove pa kamor pridem. Neprijetno, tole. Neka reka, kje je ta reka Temenica, no? Čez to ne vidim. Dobro, vsaj zgodje. Samo da pridem nekam, kakšno vas. Spet se ne držim ceste, spet si nekaj izmišljujem svoje. Prišel sem do konca te neke gozdne poti in ne mislim iti rent naprej, ker pač jaz, kakšen gozd je pred mano, no, kaj bom jaz to se šel boriti s tem. Nimam ne ful vode, nimam nič za jest, tako da ne morem to iti, se spuščati v to. Grem nazaj. Koliko se mi ne da nazaj. Ne maram iti nazaj. Res ne maram iti nazaj v life. Tako sem, zdaj me zjebalo me to. Ker sem lepo imel natempiran. Policak to neki te pele prav do ene točke in pol kar. Zdaj pa ne vem več. Ni signala, ne morem. Tako da grem jaz nazaj cesto probat najdem. Ampak fora, da me je po cesti pripeljalo do sem. In kam pol? No, zdaj smo dobili par informacij. Jaz se spet vračam nazaj proti tem gozdu, ampak zdaj grem na tisto tam cesto, ki ona avto pelje. To sem tudi pomislil, da bi šel, ampak sem mogel iti vprašati in sem tle vprašal ene. In zdaj se bom tle dol spustil, šel tam čez, no, kam zdaj? Če grem tam, čem kar iti tle gor pa do ceste, probam prijem. Ja. Evo, sem prilezel na to cesto. Tle, pač bom hodil zdaj 120 000 let, ne, po tej cesti, da pridem do nečesa. Če bo šel kdo mem, ga bom probal štopati. Ker zdaj sem zgubil, zdaj mi je zjeban, mi je cel plan, ne. Sem mislil, da bom lahko prehodil danes do Črnomlja, ampak bom mogel si pomagati štopanjem. Poje se mi. Ima jedna žena, mene ne voli, zašto je to tako, neću znati. Ona sada ide svojim putem boljim,
Mene samo Mene samo briga kako da postojim, baš mi je teško kad se rodi, sada ne znam kuda dalje da pogodi, to nema smisla, al nema veze, zašto uvijek život mora imat smisao, svaka rima mora pasti na novu, nema veze ako zajebeš pupurupu. Ne mi križišća, prosam. A dobro, samo to smo. Ima jedan čovjek, on ide pješce u Bosnu, al ne zna. Evo, ampak ne bi zdaj. Ne bom zdaj šel, posebej še kdo kdaj. Ni bila hot, ne, lahko greš. Lahko greš. Zdaj pa ena full hot bitch. Hot punca, lepa punca, lušna punca, simpatična punca. Ta je tako jezna, jaz sem pa tudi pokazal, kot da... Ampak je pa ful jezna ta žena. V bistvu mi zdaj ful sede hoditi tle. Kaj sem hotel reči? 3, 4, zdaj. Novi kamion gre proti meni, jaz pa grem v drugi izmeni. Rime mi pa grejo, vidim. Nogice me bolijo, pa fore, da jaz hodim že 2 uri. Brez pauze. Pauze ne morem delati, ker nimam nič zjesti. Ne, se nisem niti lačen, ampak... Ne vem. Kako da si izmislim pesem? Sredi gozda se sprehajam, poslušam ptičke, kako pojejo. Sredi gozda se sprehajam, poslušam ptičke, kako žvižgajo. Ni velik, boljše to, ampak zdaj sam gremo, ni važen, ful zanimivo, to drevo se je zvilo, na levi strani veliko dreves je umrlo za nas, da lahko mi gradimo in da ogenj kurimo. Na desni je bolj divje, tam je že mal nevarno in tako naprej hodim, neke markacije jaz vidim. Kamen sem brcal z Urško. Tako v moji glavi pride nek glup spomin, ki sploh ni zdaj povezan nikoli z Urško, tle nisem bil, pol pride tako. Ja, ampak enkrat, ko smo šli na sprehod, sem jaz tudi brcal kamen, pol je ona hotela brcati in pol jaz nisem dovolil, da brca moj kamen. Svoj kamen si najd pa brcaj. Mal sem tudi, najbolj sem bolan, utrujen se mi zdi v glavo, v obraz, tako sem. Oči, obraz, pa.
To tako sede. Sede se ga dret. Sede. Treba se kdaj iti sem v gozd zadret. Veliko posekanih je dreves tu. Kaj bi rekli okoljevarstveniki? Kaj nas briga? Oni tudi se vozijo z avti. No, zdaj pa ni nobenega avta in zdaj bi pa štopil. Tako zdaj, da me en pol ure fura, bi bilo ful dober. Da prijem do ene trgovine, si vzamem, si nisi lačen, no, zakaj bi rad jedel. Samo da imam zalogo. Ker zdaj nimam, pač včeraj sem imel vsaj uno skuto pa kruh, zdaj nimam nič. Samo vodo imam. Deus, evo ga. Deus in nomine tuo salvum me fac, et in virtute iudicam me. Deus in nomine tuo salvum me fac, et in virtute iudicam me. Kam pa zdaj? Zdaj pa rabim G-Maps.